Dober dan, dobrodošli v novem stand-up intervjuju. Danes z mano improvizator, učitelj, igralec, voditelj Nidani, Vid Sodnik. Živjo. Živjo, živjo. Kako si? V redu, v redu. Lep poleten dan. Ne? Ja, ja, ja. Super. Deva kar začeti tlele. Improvizator. Kdaj si začel ti z improvizacijo in kaj ti improvizacija te takrat pomenila na začetku? Aha. Z improvizacijo sem začel v srednji šoli. Zdaj lahko že kujno im dropam. No. Skupaj smo imeli impro skupino z Rokom Bohincom pa Sašotom Staretom. To je bila taka fajn ekipca, ki smo se nabrali tam nek na sred gimnazije. Mentor je bil pa pižama takrat. In to je bilo na gimnaziji Kran. In začel sem zato, ker en kolega me je zvlekel tja. Jaz sam ne bi samo iniciativno šel nikamor, takrat v uni fazi svojega življenja. In ne vem, všeč mi je bilo to, da se lahko kar nekaj afnam, pa je to ljudem smešan. Mislim, da je bilo zelo veliko ega, no. Všeč mi je bilo to, da se mi ljudje smejijo, ker nekaj delam, pa tle je bilo dovoljen vse to. Ker drugače sem imel težave, ker sem imel tako otrok v šoli, da sem nisem mogel biti primir, težko sem se skoncentriral in sem zelo tudi vmes rad zabaval ljudi okrog sebe, včas malo preveč, sem tudi motil, šel sem na živce, folku, predvsem pri Foxom. Tle je bila pa ena taka scena, kjer je pa v bistvu to se razvijalo in je bilo to sprejeto, pozitivno in sploh, ker takrat smo itak pižamo že poznali, on se mi tudi smajal in je bilo tako fajn, nekaj delamo prav, tako da mi je v bistvu to ful potegnalo, no, zaradi tega, ker ne vem, všeč mi je bilo zabavati ljudi, čeprav v resnici, ja, ne vem, a sem tak ekstrovert, verjetno sem bil, no, kaj, ne vem. Odlično, to je seveda ekstrovert, ker pomaga. A je pri improvizatorjih več ekstravertov ali več introvertov? Zanimivo je, da jaz mislim, da je več introvertov. Ne vem zakaj. Zelo pritegne ljudi, ki mogoče jim je socialno težko biti ta glasen. Tudi jaz ponovno sem v družbi, nisem ta, ki bi najbolj zabaval. Zmer je en, ki je bolj glasen, pa tako, pa ne vem, zakaj to pritegne. To pa nimam odgovora, no? Ampak bi rekel procentualno, da je več introvertov. No? Bi bilo treba s kakim psihologom ali pa psihoterapeutom narediti ta pogovor. Ja. Mrbit pa celo bomo. Imamo enega v skupnosti, kakor je sicer malo neho, zdaj stand-upom, ampak povezuje. Ne bo presenečenje za drugič. Mislim, da vemo, kom govoriš. Vemo. Danes smo tukaj, da rečemo kako o improvizaciji. Na hitar še pol, se pravi, štartate s pižamo, ne? Pa nrbr so bile že te šile, pa impro lige, kar hitar, ne? Ja, to je bilo v bistvu šolska impro liga, no. To je bilo, prvo let smo bili tako začetniki, ime skupine je bil Voken Vofnej, neka kao gorenska, vedno smo imeli tako feeling, ko smo prišli s Kranjo v šilo, šolsko impro ligo v Ljubljano, da smo eni, malo da so nas tako tretirali, kaj nek metavzane, no. Tako, ljubljanska scena je bila svoja scena, mi smo bili pa malo tako, malo drugačni, ampak na srečo smo jim bili simpatični na en tak hecen način in so nas kar tudi te druge impro skupine, takrat šolske impro lige, tako malo pograbali, malo smo se spoznali pa povezali in v bistvu zelo kmal smo tudi pol takoj pošili šli v impro ligo, ki je takrat vodil Juš Milčinski, tako da tudi prek tega smo, verjetno se tudi pižama kar malo potegnil to, da smo to začeli še tam delati. Pa je bila pa impro liga, ki je bila v bistvu ta nova impro liga. Vmes je malce zaprla, malo je stvar, kaj da bi skoraj malo propadla, pa je pa tukaj Juš prevzel spet šlo nazaj in je kar dogajalo. Ne vem, kaj lahko o tem povem. A hočeš, da malo kar grem po vrst? Izvoli. V impro ligi smo spet nadaljevali to, kar smo delali v šolski impro ligi. Igrali smo te kratke impro discipline, kjer si pač probal zabavati ljudi, biti smešen. Mogoče celo zdaj, ko gledam nazaj, bil malo tak testosteronski boj. No? Več nas je bilo fantov kot punc. Bilo je malo agresivno. Ni bil najbolj varen prostor vedno, predvsem za ženske. No? Kar se upam, zdaj, mislim, da se ta stvar zelo spreminja, mogoče kasneje lahko o tem poveva, ampak ja, jaz se tega valjda nisem zavedal, jaz sem pač gledal nase takrat zelo, v tej starosti, mislim, 18 sem bil star, jaz, ne, kaj sem jaz lahko, jaz bi bil lahko ful dober o tem, dajmo, koliko mi ljudje ploskajo, pač to je nekje v zadi, ti to vedno žene naprej, sicer pol vedno manj, no, ampak to je bila ta impro liga, pol, všeč mi je bilo, no, bila je zelo kreativna,
ni bila sam scena na odru, ampak tudi scena za odrom, scena v publiki. Jaz sem praktično takrat hodil gledati čisto vse predstave, ki so bile, ker sem pač srkal, ker če je prišel kakšen mednaroden mentor, sem pač šel na delavnico z njim. Skratka, vse, kar sem lahko v zvezi z improm takrat počel, sem počel. No. Zraven sem sicer delal tudi druge stvari, ampak to je bil moj glavni fokus, to me je najbolj veselilo. In kmal potem sem tako nekako dejal, da bi rad še več, pa ni bilo veliko več v Sloveniji za naučiti se. No. In sem imel to srečo, da je nekdo povabil Juša pa Majo Dekleva Lapajne iz Teatra Robov na en festivalu v Seattle. In ona ni mogla iti po mojem in sta bolj rekla, ja, greš ti, ne. In jaz sam to je nekaj stalne, mogel si kupiti letalsko karto pa tako. In sem pač klical te stare, da to pa res je nekaj nujenega in se moram sposoditi denar, ne. In so bili tako, ja, to se pa res sliš dober, ne, pa ti bomo posodili, ne. In sem šel in tam sem prišel v stik z neko mednarodno sceno malo bolj, z enim Švicarjem, s kjerim so pol se ful povezala, Gerald Weber iz Ciriha, pol par še pač Kanačanov, Američanov, iz Japonske je bil folk, skratka iz celega sveta nekak je bil ta festival, ki ga je vodil Randy Dixon. To je tudi v bistvu skoraj na redkih prevedenih knjig od njega v slovenščino. In tam sem nekako dobil ta feeling, ok, to je ful večja stvar, aha, ni sam improliga, niso samo kratke discipline, te modele delajo enourno dolge predstave, tako pač lahko je tudi malo bolj resno, lahko je bolj dramaturško razdelano, niso samo kratki skeči, ne, kar sem si jaz do takrat predstavljal. Ne. In to me je v bistvu še bolj potegnil in pa sem v bistvu, nekako smo kar ostali v stiku s tem mednarodno zadevo, no, s temi, ki smo se tam spoznali in smo se zelo naprej povezvali. In naslednji korak velik, ki je bil, je, da je ta Švicar mene kontaktiral, ej, a bi šel za pol leta v Kanado delati impro. In sem tako spet da starim, spet si mogel, nimam dosti šparan, ampak nekako sem se odločil, da to moram naresti. Vmes sem študiral primerjalno književnost, vedel sem, da tega nam počel, ker sem premalo v knjigah rad jih berem, cenim to znanje, ampak sem vedel, da to ne bo to. No. In tako sem se odločil, pol, ok, nič, grem z vami v Kanado. In smo šli v bistvu trije Nemci, dva Švicarja, da nam komu krivice naredi, ena Finka, ena Nizozemka, tako, no, taka zasedba in smo se v bistvu kar preselili v Calgary za nekaj časa. V Calgary pa se tuirali Lusmus Theater in to je v bistvu eno od prvih nekak impro gledališč, ki ga je začel Kit Johnston, ki je nekako ustanovitelj Theater Sportsov, kar je tudi impro liga, formata Maestro, formata Gorilla, skratka, ta gospod je bil še živ. Še zdaj je živ. Star je verjeten okrog 90, ampak on je začel impro v Londonu v času Samuela Becketa, recimo z njim sta sodelovala, ja, tako da zelo dolg nazaj. In zdaj en od njegovih teh učencev tam še vedno živi in mi smo dobesedno k njemu domov se preselili v hišo, ker ima veliko hišo in rad ima improvizatorje okrog sebe in smo pač prišli tja in se tam začeli skupaj delati. Na dnevni bazi smo imeli krvaje v dnevni sobi, pa v tem teatru smo imeli delavance, pa nastopali smo lahko, če smo bili dosti dobri. Tako da pa je v bistvu to bil ta največji trenutek rasti, se mi zdi, kar se tiče improvizacije. In tudi v tej fazi sem začel dosti potvati okrog, parkrat sem šel v Vancouver, kjer sem imel pač te veze odprej, ki sem jih iz omenjenega Seattla dobil in s temi ljudmi smo se pol dobivali in posod sem lahko tudi malo nastopil in tako sem se nekako ta malo CV nabral, veš, tako, ne vem, Edmonton, to je Kanada, Vancouver, pa pa malo Ameriko, Seattle, pol malo nižji dol v Portland, Bellingham je še en tak kraj, v kjer mu lahko še kaj kasneje povem, kjer je teater od Ryana Stylesa, če si daj Who's Line Is It Anyway zasledil, no, tudi njega sem tam spoznal, tako da to je bila pa v bistvu zame taka eksplozija stvari in ko sem bil tam, sem vedel, da ko pridem domov, jaz hočem profesionalno se s tem ukvarjati, čeprav se semi profesionalno do zdaj ukvarja ena skupina v Sloveniji, ki je predvsem mednarodno aktivna, ampak to moramo delati. No. In potem smo v bistvu s to zasedbo nekako ustanovili mednarodno gibanje, ki se mu reče Ohana, kjer pa je bil cilj, da iz vsake evropske države en improvizator bo del te organizacije in da se bomo učili en drugega in pač čim več zapisali, čim več raziskovali na področju improvizacije in to še vedno traja. Drug teden imamo spet, enkrat na leto se dobimo v Sloveniji s to mednarodno
zdaj v bistvu imamo že iz skoraj vseh evropskih držav po enega člana. Pa se dobivamo dvakrat na leto v Nemčiji, pa enkrat na leto v Ljubljani, kjer jaz v Bohinju eno kočo najamemo, pa smo pač tam, no, tako da za cel teden. In je nekaj, ki skrbi še malo za eno to osebno rast, pa strokovno tudi, no, to. In potem smo v bistvu v Ljubljani ustanovili iglu z Jušem pa Petrom, Franklom pa Jušem Ličinskim. In ta iglu je pa pol bil tako, ok, zdaj pa res mi hočemo to delati profesionalno, probali smo delati čim več predstav. Iz tečaja, ki ga je začel Juži v času Impro lige, pa Matic Kozina se je pol, v bistvu, ki je on to predal men, smo nekako začeli razvijati več in je nastala šola. Predvsem zato, ker tečajniki, ki so končali Impro tečaj, so rekli, ej, mi bi še to delali, smo mi tako, nimamo strukture za to, dejmo nekaj narediti. Jaz sem v bistvu praktično kopiral vse frende, največ Švicarje, pa iz Milana, Italijane, pa Nemce, kako imajo oni to strukturo in smo še svoje začeli tle postavljati in tako je iglu Impro šola nastala, ki ima danes 90 učencev. Redno delamo neke summer kempe, pa zimske, pa tedensko pač učimo impro, no. Tako da za nekako to obstaja. Ne bom rekel, da živimo od tega, to je v bistvu naša želja. Največ časa definitivno posvetim temu, ampak treba je delati druge stvari za denar. To je nekako ta pot, no. Zdaj smo pa tle, zdaj pa deseta sezona. Deseta sezona, ja. Super, super. Greva kar po vrst. Ne? Na začetku si rekel, da na začetku kakor si začel s stand-upom, smisli, z improvizacijo, si bil jaz, ne? Ampak ni glih pri improvizaciji poanta to, da si podajaš glavno vlogo, da kot štafeta? Ja, res je. Zelo dolgo sem rabil, da sem do tega prišel, tako da cool, da o tem že govoriš. Kar pove, zakaj recimo, no? Ker to gledalce in gledalke zanima, ne? Zakaj je dvo... Recimo, ja. Splošno gre za umetniško formo, kjer pač vse nastaja sproti, ne, pred očmi gledalcev, kar pomeni, da ni naprej napisanega scenarija in ti kot igralec na odru si tudi režiser, scenarist, dramaturg, ne, vse vloge v bistvu prevzameš. Lahko imaš zunanjega režiserja, mi to včasih prakticiramo, ker te zna usmerjati. Ampak načeloma delaš vse sproti in edin način, da to uspeva na odru, je, da se popolnoma strinjaš z idejami soigralca oziroma ga probaš podpirati in da on podpira tebe in tako v bistvu skupaj lahko nastane nekaj. Ne. Vse je čist preprosto, lahko probava eno hitro vajo. Seveda, yes, daj. And. Zdaj mi boš odgovarjal samo z ne. Okay. A pa daj samo okay. Z ja. Samo okay. Z ja mi najprej odgovarjal. Okay. Okay. A te zanima ena zgodba? Ja. A je to zgodba v eni punci špeli? Ja. A je to zgodba, ki je šla špela v gost in odkrila, da sliš živali? Ja. A je takrat slišala eno veverco, ki jo prosila za pomoč? Ja. A je ta veverca odpeljala v čist nov svet, ki ga ni prej poznala? A ja. In a je slučajno špela pogruntala, da je ona izbranka, ki bo rešila živalsko vrsto pred človeškimi paraziti ja. Na zemlji? Ok, super. Zgodba se je že začela. Vem, malo si sarkastično bil, ja, ampak hvala za to podporo. Zdaj pa probiva z ne, a ne? Okay. Okay. A hočeš slišati eno zgodbo? Ne. A ti lahko povem eno... En vic, Saša? Ne. Ok, cool, vidiš. Ja. Bila je velika razlika. Ja. To je zelo preprosta vaja, ki jaz zelo rad uporabam, da ljudem pokažem, kako deluje ja, pa kako deluje ne. Ne? Ampak seveda gre pa še precej na to, ampak to je pa čisto izhodišče. Če se midva strinjava z neko idejo, bova nekaj skupaj ustvarila, če se ne, je stvar končana. No. Super, super. Ampak še kar nispa na osnovno stvar odgovaril. Zakaj recimo egoisti ne pašajo glih dobro v skupine improvizatorjev? Zato, ker ne reagirajo na stvari in če ne reagirajo na soigralce in če nisi slišan kot soigralc, ne boš hotel sodelovati z nekoma, ne? Ker če boš imel občutek, da je samo nekdo, čeprav tle malo so obstajale tudi impro skupine, kjer je bil en zelo dober, pa glasen, pa je imel zelo dobre podporne. Ne? Tudi tukaj zelo govorijo o teh comedy duo, so, veš, ki je ponovat en ful zabaven, ta drug je pa malo tečen, pa v resnici pol pogruntaš, če greš zadnji, da je unta tečen skozi dela tega zabavenga, ker reagira na njegove stvari. Ne? In tle pa impro je tudi lahko tako, ne? Lahko je en bolj izpostavljen, ne? Ampak v osnovi pa vedno gre za ping-pong, ki ga midva igrava, ne zgodi se improvizacija v moji pa tvoji glavi, ampak tle vmes načeloma. Ne? To se doskrat zgodi, opažam, pri slovenskih duetih voditeljev,
da hočeta biti oba dva the funny guy. Fora tem, da rabiš the straight guy, zato da se lahko odbije od tega funny guy. Ja. In rabiš nekoga, kakor pač straight tudi... Straight guy vloga je težja in je pač težje jo razumeti, pa tudi, pol je, pa tudi manj imaš feedbacka. Pol, ne? Lahko prijemo celo do absurda, Penn and Teller, ne? Kakor en izmed njih, kot si nam igra gor, sploh ne govori. Ja, odre, ja, ne? Ja, ja. No, da nadaljujeva pol, mislim, ogrom tem si odprl, tako da vaš lakar lepo počas. Prej si rekel, da pač pri 18 letih, da je bilo za nežnejši spol to nečist varno okolje. Kaj si s tem mislil? Jaz se tega nisem zavedal, ne? Jaz sem to pol slišal od pač, kolegic, ja. Ja, kolegic, ne? Da, v bistvu, da se ne čutijo varno, da pač sploh ne pridejo do besede, ker je, ne vem zakaj smo moški, pač zaradi patriarhalne družbe, valjda, ne? Smo nagnjeni k temu, da je normalen, da rečeš, bom jaz povedal, ne, jaz imam nekaj smešnega zapovedati. Po mojem je bilo samo to, mislim, da je to izhodišče, ki je bilo problematično v osnovi, ker ne znamo poslušati pa se prevadati. Po mojem že sama družba, no, vzgoja, pri meni definitivno vzgoja, pa ne doma, ampak okolje, v katerem sem odraščal, osnovna šola, vse veš, kakšen prostor je to. Ne, pač. In po mojem, da predvsem zaradi tega. No. To mi je ful všeč, da si to izpostavil, ker z Uršo Strehar Benčina, ki sva se pogovarjala, ni toliko govorila o tem in to, da se zavedaš tega, ne, je tudi ful dober, ker tudi na vaši šoli pol ste najbolj pazljivi na to, ne, da imajo vsi enako možnost, tudi tisti, ko so bolj zadržani ali pa pač drugačne spolne usmeritve spola, da nas je yeah. Kakoli, ne, pač za te ustavne kategorije. To je ful ključno, ne, ker v bistvu kakor je, če bi Bog delil pamet in smisel za humor, ne, je razdelil med vse isto. Ne. Mm-hmm. Ni sam pač moški bil. Naj se pa obnašamo, kot da je. Ne. Pa, ni, ne. Mal mi je neumen, da kot white straight male zdaj govorimo o teh temah. Ne, sem skušam se jih zavedati, vem pa, da imam napake. Ja. Ne, senzibilen si za to. To je ključno. Ja, veš, ker če ti vodiš neke pedagoške procese, ne, mm-hmm. in tudi komentoriraš, prijevaš do tega kasneje, je ful dobro, da se tega zavejaš, ko se dejansko dogaja. Ne? Ja, ja, ja. Ker če bi bil slep za to, ne, pa bi bistvi še potenciral te napake naših prednikov. Mislim, da moramo biti, jaz skušam biti celo več, še bolj pozoren na to, mogoče včas pretiravam, ampak tako pač zavedam se tega, kakšnem okolju smo, no, tako da skušam se zavedati. Sam, ja, ne vem pa, kakšni so rezultati, to bi pa mogel, recimo Urša je zelo dober primer, ki si je omenil tega, kako se je mogla preboriti čez to, ne, ko ona je zelo močen lik, ne, in je pač, ona je mogla to pregrist, pa povozati, pa prideti čez to. Ne? In teh bork je bilo zelo malo, jih lahko na prst te ene roke naštejemo, ne? V slovenski improsceni, ki so v tem težkem okolju vseeno uspele nekako... Pa da ne bomo zdaj prestrašili folk. Ne? Improscena je ful spremljajoča, veš, pridete, lahko delate kar še praktično, no, razen pač nasilje, ampak bi se lahko pač si kar si tam, ne. In fora tem, da če kdo gleda starš, otroke pošljite, valjda pošljite, ker se bojo zabavali, naučili se bojo komunicirati, sprostiti. Odrskega nastopa, uf, ja, kako se otroci lepo bežijo na zadnjo stranu odra, stari, kako imajo prve nastope. Kar zdaj dela šolska improliga, na čem daje podarke praktično na grejenju skupnosti, na sprejemanju in ne samo to sprejemanje idej na odru, ampak sprejemanju drugačnosti. Tudi mi skušamo, čeprav mi res... Res probamo ostati čim bolj gledališki, pa govoriti o gledališču, pa o tem, ne, ampak definitivno se je okrog tudi Gluja zgradil nek community, ki je ljudi povezal, ustvaril nek varen okolje. Tudi, če si bil kdaj na naši predstavi, veš, da pol po predstavi improvizatorji ponad še hengamo pred menzo in pač se pogovarjamo, družimo tudi te naše, ki imamo te poletne šole, pa to je v bistvu zelo so poleg tega, da se učiš teater, kar malo terapevtske, tudi za me kot za organizatorja na nek način, ker je res pač, res se ljudi sprejema, no. To je pač glavni fokus. No. In to lahko kar nahit omenva, kdaj vas lahko ljudje prvič že vidijo naslednjič? Deseta sezona je tako, da smo spremenili in bomo imeli vsak teden predstavo, vsako soboto v Menzi pri koritu. Od 24. septembra, ki je otvoritev naprej, razen izjemnih praznikov, kot je nov let, pa to imamo v bistvu čist vsako soboto v Menzi pri koritu. Če slučajno ni tam, je zraven v Mariči, tako smo se zmenili, tako da to je zdaj plan. Razširili smo ekipo, ful več bo nastopajočih, ful bo taga bolj raznoliga programa, itak imamo dve predstavi na vsak večer, tako da upamo, da bo kdo prišel gledati.
Kaj pa kakšne srede morda? Srede smo pa v bistvu zdaj z namenom tega, da imamo en reden termin skensla, zato da bojo, da lahko rečemo vsako soboto je glume. Odlično, odlično. Ja. Zelo pogumno, ker študentske publike nimaš v soboto v Ljubljani. Ja, ej, ja. A lahko pa ostanejo čez vikend? Lahko ostanejo čez vikend, pa tudi, ja. Pa imajo izgovor, da ful študirajo. Ja, ja. Tako nekako. Je pa še vedno pa tudi improliga v nedelo, pa tudi lahko študentska publika tja pride, pa nismo, mislim, da ni nekaj tega tekmovanja, ker noben od nas ne živi od predstav, je res beer money, tako da v bistvu to je tudi neka svoboda, neka prednost, ki lahko pa res delaš, kar hočeš, lahko eksperimentiraš, kdaj gre publika tudi razočarana, ker nekaj probaš. Pa, sam se moraš, ne? Ja, jaz sem ful vesel, da imamo to menzo, da imamo samo tako to podpira, ker pač res lahko eksperimentiramo, pa ni tega strahu, kot je recimo, če gremo v City teater, ok, toliko procentov moramo dati, a ne, tja, ker je razumljivo, ampak mi moramo imeti folk. Če nimamo toliko pa toliko, vem, če nimamo 100 ljudi, smo pač šli ful v minus, tako da, a ne, mora biti polna dvorana, mora, tle pa nimamo nobene te teže in zato lahko res raziskujemo. In to je super svoboda. Ko si v menu prej še deva to, tvoja prva pot pa druga pot, ne? Ta grejenje skupnosti, to sem mislil vprašati. Ja. Ok, bom, sem vrnil, preden pozornost. Yeah. Prej si rekel, da vsake evropske države imate samo enega člana. Ok, v Sloveniji razumem. Več tudi, ampak ja. A ja, ja, ja. Več, a, ok, cool. Ker bi, vsaj enega. Vsaj enega, cool, yeah. Cool, ja, ja, to sem mislil. Ker v Sloveniji pač ok, ta gorenski bazen je zelo močen, ne? Yeah. Ta ljubljanski bazen je močen. Ampak če gledaš, drugot imajo pa, ki so večje države, Nürnberg, veš, Berlin pa, da ne vem, ja, ja. München imata tudi svojo sceno, ki so čisto drugačne, ne? Ja, res je. Ja, to sem mislil, sam, če imate tako, veš, ko krejo, da vem, kjere stvari, organizacije so, imaš samo enega člana, lahko iz ene države. No, ok, to sva rešila. Pa naprej greva na to tvoje Kanado. Kanada, zibelka improvizacije, bi se lahko rekli, ne? Lusmus, ja. Pa pol, ko so še tele bili, zdaj sem seveda pozabil. Podcaste sem poslušal zadnjo šoga tipa. Iz kje pa so? Ja, sve v redu. Okay. Second City. Second aha, to City. So pa Chicago, ne? Chicago, Windy ja. City. In ja, no, v glavnem Kanada. Mednarodno si rekel, da je bilo tam nerveč, ker si se lahko naučil. Ja. A bi svetoval zdaj mladim improvizatorjem, kakor so na določeni stopnički, da grejo tudi v tujino malo se sprobati? Ja, itak. No, itak. Katera stopnička pa je to? Se pravi, ko prijo stečaja, tako je pičmo za Nemčijo. Ali ja, malo še ne? Ne vem, itak, mislim, malo težko mi je to, zato ker vem, da pač v Kanadi je določen stil improvizacije. No, meni je ful dal tam nekih informacij, ampak po drugi strani pa tudi ful zagovarjam to, da je treba razviti nek svoj evropski, vse ga imamo, sam biti bolj ponosni na to, pa gledati, stremeti k temu, da bojo, kar se že dogaja, da bojo tudi Kanačani pa Američani rekli, fak, o tem so pa Evropejci ful boljši, ne. A pa, ne vem, se tudi Evropejci, zdaj povzemam ful enih nacionalnosti in ful enih različnih stilov, no. Ampak ja, definitivno, če prav konkretno, recimo, vem, da ima Sean Kinley, ki je iz Calgaryja, je v bistvu, ima prav svojo šolo improvizacije, no. In lahko se k njemu uparjavaš, greš tja do njega. To, kar sem šel jaz, ki je bilo eksperimentalno, mi smo bili praktično prvi, zdaj je on to malo bolj organiziral se, no, tako da dejansko je malo bolj uradna stvar, pa ima tudi štipendije za tiste, ki se tega ne more prvošati, zato ker je pač praktično v vseh državah sveta že skor, kjer lahko si, ne, učil in nastopal in dobil tudi velik ves in tudi velik ljudi, ki imajo denar in so bili pripravljeni reči, evo, tlele ti pa plačan, če kdo ne mogel si prvošati in on tudi daje na stran, tako da, če rečeš, da si iz ene revne Slovenije, mogoče lahko tudi dobiš slokašno pomoč, da prideš tja. Top, top. No, na kateri stopni pa, recimo, kakor se ukvarjaš eno leto, po tečaju bi že šel, ali kar takoj pokamo kufre? V bistvu je čisto vsem, no. Čisto vsem, zato, ker Lusmus, Summer School, vse sem imala začaran, ker sem tja prišel z nekim egom, pač tle sem že, ne vem, itak nas je po srednji šoli pižama ful ufurov, en show biznis, jaz sem ful povezval stvari, nastopal, potem je bila še Improliga, smo zmagali to prvenstvo Improlige, dobil sem nagrado za najboljšega improvizatorja, tako z nekim egom sem prišel tja, jaz sem zdaj performer, ne, pa sem pa tam dal med začetnike, ne, in sem se mogel boriti za to, da sem lahko na delavnici dosti hiter gor prilavil, da sem sploh dobil šanso igrati prizor. In pač itak najprej sem bil ful razočaran in jezen in tako, ne. In rabil sem skoraj en mesec, da sem ta svoj ego dal na stran in rekel, ok, zdaj sem tle, pa imel čisto začetka,
se bom poučil. In takrat se je šele proces učenja začel. No. Tako da vsakmu svetujem, da pač proba, da tega na stran, pa da pol lahko nekaj pridobiš. Tudi zdaj, ko grem na kakšno delavnico, sem velikrat izraven so začetniki. Ja, ne. Kljub temu, da zdaj že skoraj 20 let to delam, ne. Ampak se največ lahko od tega naučiš če z enim začetnikom. Če uspeš dosež, da se nek popoln, včasih celo kar naključneš iz publike, če se on počuti varen, če on dobro izpade, da ti znaš za njega poskrbeti, to je neka sposobnost. Ne. Tako da tudi a ste začetniki, a ste izkušeni, vsen je, no, v bistvu. Se mi zdi pri improvizaciji dosti čisto vsen, koliko imaš izkušen. A se je tem našem mladem komikam, kakor, ne vem, če si jih spremljal, Baloh pa Kokošar, sta prišla letos tudi na tečaj improvizacije. Ja. A se ima že kaj poznal izkušnji stand-up, pa je bila to prednost ali slabost? Ful se ima poznal. Neka prisotnost, neka stabilnost, neka pomankanje neke panike, predvsem pa to, da znaš na glas pa je razločno nekaj povedati. Stand-uperi imajo to, da včasih, sej nista edina, sej že veliko stand-uperjev prišlo na tečaj, včasih imajo to potrebo, da morajo takoj nek štos narediti, ne, ker je pri improvizaciji na začetku, pol je to ful dobra sprednost pa skill, prednost, ampak se mi zdi, da včasih je lahko mal te nazaj vleče to, da moraš na vsako stvar nek štos reči, ker v bistvu te fokus da stran od tega, da moraš vzpostaviti platformo, odnos, nek varen okolje, yes and to, in če tako jaz nekaj prebijem šalo, sploh če je na tvoj račun na začetku prizora, se ne boš odzval tako odprto, pa težje bova prizor zgradila. Tako da to je nek edin manko, ki ga lahko opaziš, ampak v njunem primeru definitivno ne, no. Pač videl sem sam prednosti v tem, no, pa tako, zdi se mi, da sta bila takoj ravno zaradi teh izkušenj že kakšen level več in so tudi ful dobro vplivali na ostale okrog sebe v skupini in ker so imeli, ker je ta skupina svoj prvi nastop, je zgledal tako, kada je bil 10. a pa 15. No. Tako da, tle, predvsem res, recimo Matevš je res solid performer že, no. Tako da, ja, upam, da bo ustrajal, ker mislim, da ima velik potencial biti zelo dober improvizator. Bo zihar ustrajal, dela pa še mnogo drugih stvari, tako da, ja. Dobar je. Kar sem opazil pred teh dveh je tudi, da se začela več gibati na odru in like, kakor jih igrata bolj poudarjeno kot prej. Tako da, definitivno je dobra to stvar. Sploh začetni ta naš tečaj je res, ono, kako se uporablja prostor, kako se uporablja, kako se pripoveduje zgodbo, kako biti spontan, kako igrati nek lik in ostati pri njem, ne ga spustiti, ne pozabiti, ne narediti na pol, kako uporabljati čustva, skratka, res gremo v bistvu vsaka vaja neki. Ne. To je tako, da se malo dotakneš, a veš. Jaz mislim, da če hočeš res napredvati, rabeš hoditi par let. No, tako. Pri enih ljudih vidiš napredek zelo hiter, pri enih pa res rada do 4 leta, no, ampak na konc je, tako da nekaj je v redu. Aristotla uporabljate, Harmonda, kaj drugega, da jih učiš strukturo zgodbe? Strukturo zgodbe. Jaz se najbolj zanašam na Keita Johnstona, pač njegove vaje, ker on kot režiser in pisac je tudi pač veliko o tem razmišljal. Ja, ja. Kar govaro, da prej. Drugač pa se mi zdi, ne vem, ta Freitagova piramida oziroma dramski trikotnik, to je neka osnova. Drugač pa ni tako, a veš, pri improvizaciji težko rečeš, zdaj pa to bo struktura zgodbe, zato ker ne veš, kaj, kam bo šlo. A ne. Veš to, da moraš neko bazo narediti, pa da boš vzpostavil neko situacijo, nek zaplet in pa se bo ta odnos spremenil. Meni je najbolj tako, zdaj, če govorimo o strukturi prizora, ki si rekel, na kaj je pri zgodbi, jaz vidim prizor kot neko sinusno nihanje. No. Lahko, če je kratek prizor, da je ena krivulja, a ne imaš platformo, do sva mi dva, kje sva, zakaj sva tle, kva se dogaja, vzpostava naš odnos do te mere, da je publiki zanimiv, a ne. Ker če tega ne narediva, pa ti mene ubiješ sredi prizora, bo publike vsem za to, ne? Ja, ja. Ker ne je naupoznal. Če pa vejo, da sem mi dva brata, pa da si ti bil ljubosumen na to, da so mene starši rajš, in da ti pol ubiješ, bojo pa oni tako, ne, pač dotaknili se jih, bo to jim bil mar za to. Tako da najprej moraš toliko, te morajo spoznati v prizoru like, da jim je mar, in pol, ko se naredi ta zaplet, ki je lahko pozitiven ali negativen, se mora spremeniti odnos. Odnos mora zanihati. In to je tist ključen dogodek, kjer se publika nagne naprej, zadrži dih, se zasmeje, karkoli. Če že tako na začetku
rešiš to z eno hitro šalo, ne, boš to razbil. Ne. Tako da fajn je tenzijo pelati. Sej, te šale, ki so vmes, so zelo dobrodošle, ker pač ljudje se radi zabavamo, ampak dolgoročno moraš pa pelati zgodbo tako, da se odnos gradi in zapleta in da zabredeš v težave, ne, valjda? Ker to je zanimivo, ker vsak danjem življenju se ne upamo zabresti države, na odru pa moramo. Ne? In potem pridemo do nekega vrha, kjer se odnos spremeni. To je ključno. Najin odnos, to gledamo v vseh filmih, v vseh serijah. Kako se odnos likov spremeni, kako se nekdo spremeni. To je sprememba. Ne? In to je tist, kar je lahko smešen, žalosten, tragičen. In k temu peljamo in v bistvu to je struktura zgodbe, ki se jo jaz najrajš držim, no, tako, da se to zgodi. Ker sem rekel sinusno nihanje, lahko je en lok, ne, lahko je pa sinusno, pač skole. Ne, in lahko se zgodi večkrat, lahko se najin odnos trikrat spremeni tekom prizora. Ne, ping-pong. Ping-pong, ja, tako nekako. Ja, to, vse, če gledaš film, je to. Edin, kar bi recimo težko dal taka lupso, pa James Bond in podobne stvaritve, ne? Tam je pa on cel cajt frajer, the guy, ne? Ja. In ne zraste. In nisem gledal ta zadnjega, ampak, ba je, da je drugačen, no. Vsaj pahor je tako rekel. Ba je, da je mogoče malo bolj ranljiv, no. Ja, ja, ja. No, greva naprej. Se pravi, ok, zdaj imava tukaj zgodbo. Stand-up je prehiter, ne? Prehiter ta tenzijo razveže v bistvu. Ker je smisel humorja, ne? Jaz pravim, da je to tenzija stand-uperjev doskrat, ki pridejo na tečaj, ampak ne sem njih, tudi drugih ljudi. Jaz mislim, da je zelo dober stand-up, v katerem jaz zelo uživam, zelo dober gradi. In so te šale, ne rušijo loka, ne? Tako da ne govorim na splošno stand-upu sploh, ker ga sam ne delam, tako da težko, ampak... Veš, kakor si omenil Bohinca pa pižamo, ne? Oba dva delata tudi stand-up, ne? Ja. In uporabljate te veščine, ki ste se jih naučila na improvizaciji, na odru kot stand-uperje. Ok, pižama delaš, da už odstrijam. Ampak vse te veščine, ki si jih učiš v življenju, ti pridejo prav, tako da kdaj imate naslednji vpis v šolo s tem improvizacije? Prvi teden v oktobru, pa prvi teden v februarju, dvakrat na leto. Tako da. Odlično. Vlete. Vlete. Iglu, ne? Iglu, ja. Pika.si, Facebook, Instagram, ni da ni, vse živo, narbaš? Ja, Iglu Theater. Ne vem, zakaj smo zbrali to britansko, Theatre. Iglu Theatre smo mi. Pa se i tako trojc, da se v Google vrže, ostaj ja. Se. Ne rabiš francuzi. Če napičeš iglu, boš lahko kupil eno jakno, pa gojzarje. Ja. Firma, ker naš za enkrat, če ni tožila, hvala Bogu. Ja. Ali pa vi njih, a ste bili Oni starejši. Oni so bili prej. A, damn it. Ja, ampak se s druge stvari ukvarja, tako da v redu. Ja. In naslednji projekt bo Mercedes, ne? Mercedes. Mercedes? Ja, ne, to je eno fajno žensko ime, ne? Mercedes, ne? Improvizacijska skupina. Ne? Aha, mogoče, ja. A pa BMW, ne? Ja, mora biti kakšna slovenska, Mercator, Tuš, tako ja, nekaj. To. Nekaj, da je dost bliz, da lahko jih zmotaš, a veš, ka Mercedes je vse. To je res, ja. Ok, gremo naprej. Se pravi sproščenost na odru, to varnost na odru, to sva malo podelala. Gremo še iglu. Se pravi, zdaj izvajate mnogo tečajev, bate redne predstave. Ko je pol sploh cilj naprej za tebe osebno kot improvizator? Moj dolgoročen cilj je, da se improvizacija v slovenskem prostoru toliko spostavi, da bo mogoče bolj resno tretirana, da bo nagrafotojev predmet, se je, ampak prav improvizacija kot umetniška forma, da bo malo bolj predstavljena, ker zelo velikrat zdaj pridemo v stik s kakšnimi klasičnimi igravci, ki so končali AGRFT in so pač super igravci, ampak ko začnejo kaj delati z nami, so ful tako, ja, so smo delali to, sam to je čist nekaj drugega, ne, pač to je res čist drugače. Pač vidiš navdušenje, tudi to, da nas pridejo gledati, režiserji pa igravci v naš plac, ne, mi je znak, da nekaj delamo prav, ne, ful bi si želeli več sodelovati. Mislim, da recimo, ko sem bil, enkrat sem me povabil na festival v Bogoto, v Kolumbijo, no? Tam lahko diplomiraš iz improvizacije, ne? To bi bilo moja neka želja. Ne? Da, rad, je to Bogoto diplomirati iz improvizacije? Da imaš lahko izobrazov, sicer pol ni, si tako, ka spremenjalno križevnost, nekje, a pa ne vem kaj še, s kulturo, no, namneč zdaj enih smeri, ampak pač veliko enih faksov, ker pač imaš pol diplomo, pa nimaš službeno, ampak to bi bila lahko ena izmed njih, ne, pač.
Kaj pa, da pred cilj, da rahrata še magister in doktor improvizacije. Doktor, res mi. Imamo folk, ki je naredil doktorat iz impra, o impru, ne, diplomo, Bohan je diplomo naredil o impru, Irena Strelec je doktorirala iz področja improvizacije, tako da počas se nekam gremo v to, ampak ja, na zelo specifičnih področjih. Bi si pa želel, da smo bolj, še bolj, ja, predvsem bi tudi rad, res si želim, Ljudje, ki pomislijo še vedno na Improligo, pomislijo na tiste začetke Improlige, Juri Zrnec, Matjaž Javšnik, ki so štumfi na tičih nagi na odru, pa pač pokajo fore, pa tako je bilo na začetku. Ne. Jaz mislim, da so oba, pač da so genialni bili, ampak kar so oni delali, temeljilo popolnoma na talentu, ker pa mi skušamo delati, pa temelji na neki strukturi, na nekem pač znanju, na neki teoriji no, in pač mislim, da ima ful večji potencial še stvar, kot samo to, da se par ljudi nekaj afna na odru, tako, ker nas ponavad tretirajo te klasični, kakšni starejši igralci, režiserji, pa predvsem tudi, ko imamo kakšne, nastopamo za kakšna podjetja, ne, so tako, no, se s tem improvizatorji. Ja, tle je sicer steber, pa ti bobni so še od benda, se so te znajdali, tle vmesnik, boste nekaj naredali, ne. Pač rajč bi videl, da nam zaupajo, da rabimo malo bolj kvaliteten plac. Ja, če pogledava ime akademije, je AGRFT seveda, je akademija za gledališče, radio, film in televizijo. In tukaj pa lahko razvija naprej že tole, ki si omenil pri Javšnik Zrnec. Zdaj imaš polovico RTV-ja, teh zabavnih oddaj delajo improvizatori. Ja. Kaj pa to? To se ne ve, nekaj se ne poudarja, ampak to je, ja, to je dejstvo. V bistvu bi lahko šolali te ljudi še bolj, da bi delali še več za televizijo, AGRFT. Seveda Brčič Karas, kaj dogaja, ne? Potli osvežilna fronta, ne vem, kako vas je tam, tam je Juš, ne, tudi? Še? Juš, Frankl, Urška Mlakar je pač točno, tudi improvizatorka, ona pa, je glavna scenaristka. Režiserka je tudi bivša, ni? Režiserka ne. Producentka? Glavno vem, da je nekdo je tam tudi iz Improlige. Ja, scenaristka, Urška. Urška, ja, ok. Ja. Ok, ja, no, se pravi, imamo to osvežilno fronto, potli so bili še te, ne vem, kako so, cel kupje teh RTV-ovskih vdaj, ne? Mm. A te, ki so bile še prej štafetele, dosti razred zased. Jaz sem to nekaj že skozi tudi zraven. Recimo, daj povej, kako je bilo prvič zate delati za RTV. Zelo konfuzno in stresno, ker sem prišel zraven k eni vdaji, ki je bila v nastajanju, rekel se je Dolgzeit. Ana Marija Mitič je bila voditeljca. Vmes je igrala klavir in neke songe napisala. Mislim, da je bila Irena Duša takrat scenaristka. Mi smo prišli kot trije mladi fantje, Svit, Senkovič, Rok Bohinc pa jaz, da bomo pač neke skeče igrali. No. In jaz sem mogel tudi delati neke intervjuje. Spomnim se sam, da so z enim starim gospodom, režiserjem, me poslali v Novo mesto nekaj snemati. In da sva, to je bil moj prvi terenski prispevek. Mogla so intervjujati tri ljudi, prvega so intervjujala dve uri. Je ta intervju vprašanja teda. Pa je pa ta gospod spil dve trojni vodki vmes, ta gospod, ki je šel z mano, ta režiser, in pol so posnela druge dva intervjuja v ene pol ure, oba skupaj. Pa je pa vse v redu, pa so šla domov. To je bila moja prva izkušnja. Ta vdaja, spoh ne vem, koliko je bilo epizod, nekih je bilo, no, pa je bila ful dobra izkušnja. Prvič sem dobil stik s tem make-upom, da te profi namažejo, to, da se moraš scenarij naučiti, ker spred kamero, da to ni improvizacija, pač, sorry. Ko sem zmrznil pred kamero, ko sem mislil, vse to mo že tam, sem videl, ne, zasrov si, pač vsi so ti povedali, zasrov si, fant, v roke se vzem, treba je znati scenarij od spred pred zad, pač to je res, če delaš pred kamero, res ni zajbancija, no, pač tako, zato, ker se treba z drugimi stvarmi ukvarjati, kot je luč, pa kamera, pa režiser ima svoje probleme, pa ostali so igralci in pač ni prostora za improvizacijo, no, to je za kakšno besedo na vrst, daj, ampak danač pa, tudi, to je bila po mojem prva lekcija, nauč se scenarij. Tudi, če si improvizator. No, vidiš, to je že dobra lekcija za vse gledalce in gledalke. Se pravi, ko prvič stopiš kaj v masko, ti dajo tist puder gor, kakor ga ni svajen. Nasprejejo te in pa tako, jaz zelo trzam, no, tako da, ja, kaj si hotel? Eno, pa priješ pa pred kamero, tam una luč, studijska kamera, one ljudje, ki te tam gledajo odzadi in fakt bi zazmrzdeš. Kakšen je bila pa pol, recimo, zelo dober, da si šel še večkrat, ne, kak je bil pa proces, recimo, privajanja na kamero in cel ta svet?
V bistvu se to heca, ne, da ga skor ni bilo, ker smo bili tako vedno tretirani kot te tam mladi in se se bojo ne navadali in v bistvu zelo, pa mene so zelo hitro dali na teren, no, tako da jaz sem v bistvu bolj se v to, se sem bil v studiju tudi doskrat, sploh na začetku, pa zdaj vmes kdaj, ampak takrat jaz sem zelo na terenu začel delati, ker je pa čist drug pristop, no. Je pa res, da tle, pač, ko prideš v studijo noter, ali še ti delaš neko komedijo, pa imaš pa zelo redko, da se ljudje tako zanje, koliko bo to dobro odzadi, ne, oni so tako, pač oni pa šel šiht oddelati, ne, on bo zdaj stal za kamero in bo pač to posnel, on bo posnel zvok, čaka do malca, ne, pač se ga štekaš, se to njegov everyday job, ne, in tako, ti pa misliš, da boš nekaj ful genialnega, nekaj humor delal in da bo ljudje reagirali, ne, ti se navajen publike, ne, tako da, predvsem je to, da je pač hladno, ne, glede na to, koliko je stvar zabavna dobra, včas se kdo celo zasmeji, pa veš, da to je pa res top, ampak ponovat bolj zato, kaj komu spodrsnilo, ampak. Se pravi, moraš zaupati sebi, ne? Ja, ja, ampak res, res bolj delam teren, vedno sem ga, no, tako da, lahko več o tem povem. Ja, ne, izvoli, ne, poveš, kaj več o terenu. Ja, teren je pa prilagajanje, pač predvsem vprašanje, a dobiš neko cool ekipo, kjer so ljudje res redi, dajmo vse, ki so se pripravljeni na tla vlešt, kjer so pripravljeni menjati lokacijo, laufati za tabo s kamero, ali pa nekdo, ki dela večinoma news, recimo, če je to RTV, ne, pa reče, ja, jaz delam sam stativom, kamero bom tle postavil, pa pa povej, in to je to, ne, pač, in si tako, to ne bo dobro, ne, pač, ja, jaz tako delam, ne, a, drž, gremo, pa, ne moramo več, a, zdaj pa pol enajstih, malca, nočem delati krivice, vse to se mi je zgodilo, ampak vse večinoma so ljudje kar angažirani, no, ampak lahko naletiš na vse sorte stvari, no, in v bistvu ti imaš cilj nek končan izdelek narediti, v bistvu se pa ukvarjaš že s tem, da, da scenaristka sprejme tvoj scenarij oziroma to, ne, že z njo moraš to, ne, in pa večinoma ta scenarij ni to, kar si z njo dogovoril, zato ker je vmes 26 dejavnikov, ki se to spremeni, ne, in kljub temu, da ti na konci ful ponosen, oh, ratalje, to, to smo dali ven, ne, in pol na koncu lahko scenaristka reče, to ni to, kar sem jaz hotla, in jo razumeš, medtem pa ti pa poznaš cel proces, skozi katerega si se prišel do tja, ne, in je res, res kar naporen, no, stresno, predvsem pa ja, znat se moraš ukvarjati z ljudmi, pa znat moraš iskati lokacije, pa biti samozavesten, da se zmenaš, da se skregaš, če treba, tako, no, pač, pa da, ja, da si taglaven takrat tam. No, pač, kukor imaš enkrat eno žval od kamere, ali pa sploh, če RTV zraven ljudje nerbaš, ja, ja, kamera seveda, ne, tako je, reagirajo in so bolj sprejemljivi. Pa je lažje. Razen kakšni brezdomci na Prešercu, to pa s kamero tja letiš, pa jih hitro grožne dobiš. Pač folko gre na živce, da snemaš tam skozi, pa vsi ja, tam ja. Snemajo, tako da to pa rajš, ja, moraš paziti. Ja, the best, the best. Se pravi, tukaj bi se vas zdešla malo še v te televizijske vode. Si pa tudi voditelj bil pol, ne? Ja, tri leta skor sem bil voditelj oddaje na lepše, to je oddaje o turizmu, zelo izven mojega žanra, ker je to taka oddaja, ki je zelo lepa, pravilna. Sicer so me dali tja zato, ker so hoteli malo spremeniti ritem, ampak v resnici ga niso toliko hoteli. ne? In bolj sem se jaz učil, kako oni delajo, kot to, da bi jaz lahko po svoje nekaj delal, ne. Sem bil kar vržen v to, zelo na hitro in sem se mogel ful naučiti, spet delati z ljudmi, z to. Predvsem je bilo to novinarsko delo, ker sem ful mogel klicati ljudi, organizirati, kot ti spol snemanje, pa to, to je bilo najlažje. Un dan, ko greš nekam, pa ti šestim vinarjem, pa ti vsi dajo svoj vin, pa to je bilo super. Hrana, tako, pač ta doživljanje Slovenije, spoznavanje Slovenije, ful sem se naučil, to je bilo the best, res, to je bila super izkušnja. Moram res pohvaliti delo z odgovornim urednikom, Marijotom Galuničem, no, ki je res daleč največji profesionalec bil od vseh tam, oziroma res car, no, tako zelo je lepo poskrbel zame, medtem ko vsi ostali elementi pa so bili včas zelo lahko težki, no. Zato tudi kljub temu, da sem to delal, pa da sem ful rastel ob tem, sem vedel, da to ne bo zaskos, no, čeprav bi z veseljem kdaj vodil dajo na RTV-ju, v določenem okolju, ki bi si ga lahko malo sam bolj postavil. Kaj sem hotel še o tem povedati? Ne vem. Zahvaljoval si se, pa hvalo, kako je bilo fajno okrog hoditi. Ja, ne, ja, to. Ja, to. Pa v bistvu, fora je v tem, no, da je pač enkrat sem pol šel potvrd slučajno v Kirgizijo in je Mario rekel, lej, kaj pa, če bi ti to posnel, ne, če ne znam snemati. Ja, probi, lej, če pa nao, pa nao, ne. Pač, ti mi je zrihtal upremo in je klical na Canon, zrihtal mi upremo in jaz sem šel pač posneti svoj dokumentarc v Kirgizijo, sem posnel, delal sem z enim dobrim montažerjem, ki je sicer bil
jezen in žaljiv, ampak z razlogom, ne, ker sem res slabo posnel, ampak je naredil največ, kar je iz tega lahko in je nastala oddaja iz Kirgizije. In to so RTV to odkupil in tako sem pač svoj travel dokumentarc posnel popotniško oddajo. Kljub temu, da je slabo posneta, se mi zdi, da je imela en malo drugačen vibe, kot recimo od gospe Mavčeve, ne, ker če si kdaj gledal, standarden format, sej dober dela, ampak po svoje. Ne. Se mi zdi, da recimo, ne vem, ker se teh travel oddaj tiče ta Beat Sever, no, ker sem gledal, mislim, da so od njega kupili nekaj iz... Pogledal sem eno popotniško, to je čist next level, to je čist je noro. Če imate to šanso pogledati, to je en slovensko dober, jaz gledam dosti na YouTube to še vedno, ker me ta področje zdaj zanima nekaj te... Pa dala tle nek link gor, boš poslal mi točno, ja. Če imaš mrbitne slove. Mogoče, ne vem kaj, zravn, pač kartic. Res ta zabavno, no. To bi delal, če bi še enkrat delal bi kaj v tem stilu. Pa sem pa še nekaj vdajal, dve vdaje v Poljski naredil lahko en let kasneje. Svojo opremo sem že nabavil, ker sem mislil, da bom to počel. Pa počas sem videl, da je bilo kar, da ni bilo tako dobro, kot sem še želel. No. Pa mogoče tudi, predvsem nisem bil tako srečen, kot sem, kad delam impro. Velikrat sem prišel dam, pa bil tesnoben, žalosten, in tega se meni prej v lajfu ni dogajal, ker sem to delal, ta malo show business, ta stil, se mi pa to ful velikrat zgodil in sem delal, da mi ni cool, da sem nesrečen v življenju, kljub temu, da imam več denarja, lahko sem veliko reklam posnel, ampak ta tesnoba pa ta žalost mi je bila res over the top in zato sem pač ful vesel, da tega ne delam več tok. Ker ta improvizacija me pa osrečuje, ko prijem dam, imam za nos feeling, da nekaj dobrega delam za svet in to mi je res čist drug pristop do life-a, tako da se trudim tega držati, kljub temu, da sem malo bolj reven. Ja, top, stari, mislim, važno, da srečna, že imaš dva otroka, ne? Žena, no, z 10 let o tem pogovarjala, ampak položnice tudi treba plačati, jebi ga, ja. Ampak, kako si rekel, oddaje ti dajo reklame ti dajo cash, pač, ker je super za položnice, ampak a se ti je pa kaj poznal recimo na prepoznavnosti, na publik, da se je drugač odzivala, ko si stopil na odr kot improvizator po vsej te zgodbe? Hecan je, da ta moj impro svet sploh ni vedel, da ta vdaja obstaja, prijem sem jo vodil in tudi pol ne, tako da, kada ne bilo nič, nač ni zgubil, nač moja publika zgubil. Impro, tako. Poznal se je, ker sem šel po cesti, da je kakšna stara gospa, ampak spet, to ni bil prime time nek komercialna televizija show, ne, nek master šef, ali nekaj, kar res vsi gledajo, ali pa nek reality show. Ali pa nekdo, ki pleše, ne, pa ja, pojejo recimo, nekaj, pa to, kar dela starev, se ti odaje. Recimo, ne, to, kar se nemo dogaja na ulici, jaz bi se ugreznil, mislim, ne vem, kako bi, ampak dobro. Se ga ne prepoznajo, veš, ja. Da očale gor pa je Kraken, pa Italija, super. No, mene so pa kakšne zelo prijazne gospe, zelo potihem prišle do mene in reke, veste, super je. To, pa kdaj v kakšni gostilni je prišel šef, pa rekel, to je pa na nas, ne, pač dobil sem ene dvakrat za ston za jaz, to je vse, kar se je zgodilo. Pa kakšno sladico kdaj, pa tako, pač to je ta plus bil, no, ki sem ga z veseljem sprejel, drugač pa, ja, ni bilo te splošne prepoznavnosti, no, razen pol kakšne te reklame, ki so bile, ja. Ne, stand-up komiki recimo, kakor nastopajo tudi pač po televizijah, imajo kdaj težavo, da jih ljudje, aha, ta je pa unis televizije, zdaj bo pa tako delo, ne. V bistvu rabš pa svežo publiko, da testiraš nov material na njih, ne. Ne pa, da so že pregreti takoj, ko stopš na odr. To me je zanimalo. Kaj pa igrani filmi? Definitivno bi rad več tega delal. V filmih, zdaj prav v filmih nisem nikoli igral. Nekaj sladkega pride. To nastaja, še ni še zuni. Daj bo to tim. To se vsi sprašujemo, ja. Stari pol slovenske scene in tam da igra. Ja, ja. Mislim, da bo cool, no, pač. Gledam to, koliko časa nastaja. Meni bo moj lik všeč zelo kratek, malo odbit, tako da se veselim tega. Drugač pa tako, ja, ker se igre tiče, ne vem, kakšen igran dokumentarc sem tudi že kdaj, kakšna taka manjša serica, pa kaj tako, no. Drugač pa rad bi več delal, ker se mi zdi, da nisem toliko za nič pred kamero, sam to mi ljudje rečejo, ne jaz, tako. Ampak lahko tudi, da sam tako rečejo, z ludnosti, no. No, sam vedno je pač
prvo vprašanje, kako stopiti v ta svet, ne? Ali to greš do režiserja, do producenta, ali kje je ta trg, kjer se pokaže? Pa jaz mislim, da v Sloveniji imajo režiserji svoje muze in jih vabijo vse projekte, ki delajo z njimi. Tudi jaz imam mogoče kakšnega frenda, ali pa režiserja, ki me povabi v veliko projektov, ki jih dela. In tako se mi zdi, da večinoma funkcionira. Valjda, se moraš tekati z igralcem, če hočeš, da... jaz, ne vem, upam, da me kdaj kakšen režiser povabi kam... Pa ne vem, všeč mi je kakšno resno stvar tudi. Kaj pa recimo, če bi dobil povabilo za gledališče, ali bi se šel pravo proper igro, ali misliš, da bi ti postalo dolg čas po 20. ponovitvi? Definitivno bi se probal. Nisem povedal, jaz zdaj režiram v Avstriji, v Dobrli vasi, kjer so Slovenci, ne? Sem režiser in v bistvu smo lani delali eno predstavo, hodil sem enkrat na teden gor, uro pa pol v eno smer, noro, če imaš majhne otroke, imeti 3 ure na dan, da se lahko v avto peleš pa podcaste poslušaš, cel update narediš. Vmes sem hodil še v Velenje, tudi 1 uro, a ne tja pa nazaj, tako da lahko kakšen podcast na koncu priporočim. Ampak to je bil moj tak malo bolj daljši stik s klasičnim teatrom, kjer smo pač vadili scenarij in v bistvu sem ful užival, ful sem rad režiral. Zdaj bom letos spet, oni so bili ful zadovoljni, veliko smo imeli ponovitev, tako da letos delamo najbrž Butalce. In mislim, da bo to, ne vem, dobro, nekaj, kar bom še delal. Dobro, da nisem za Butalce. Ja. Sej, ni bilo da, sem mi mogoče on kaj namignil na to. Drugače pa ja, no, to je moj najdaljši stik s klasičnim teatrom. Definitivno bi rad delal, kaj tudi predstavi sam, ne bi pa sam to delal, no, pač se mi zdi, da je impro res moj prime stvar. Ne je sploh toliko zaradi nastopanja, kot zaradi tega community-ja, ki ga gradimo, pa zaradi tega, ker, ne vem, kar vidiš ljudi, ful ljudi, a veš, to zdaj spet, ko malo zveni, ne vem, malo da se hvalim, ti biti naroden, no? Ampak ful ljudi v life-u, a veš, je že prišlo do mene, ej, mene ta impro life, v impro tečaj je čist, pač spremenil pogled na določene stvari, a ne, pač ful mi je dal, no, samo zavesti, predvsem ljudje, ki so mogoče socialno malo teže, malo bolj awkward, ne, jim je to ful, saj oni pač pravijo, da jim je dal ful nekega poguma, neke, in to je moja največ, kar lahko narediš v life, da enemu nekaj pomagaš, da, a ne, to je stvar, ki me najbolj vleče in tega bi največ delal, no, tako. A si kdaj razmišljal, kakor imaš ta program, v bistvu 10. sezona, že zdaj igluja, tega, ne, fajn, vse dela te letne pa zimske, te specialke, ne, ampak da bi imamo namest, da gre folk na dopust, kako imaš te tolminske kampe za musko, da bi imamo osvežitveni tečaje za tiste, ki imajo samo enkrat na let čas, da dopust in grejo na dopust nekam improvizirati. Mamo, temu se reče poletna improšola oziroma piš. Zdaj ne vem, kdaj bo to predvajeno, ampak sredo 17. august je prvi piš, ki bo razprodan v 2 urah. To je že dober znak, ne? 24 mest je bilo. Gremo za en teden v Bistrico ob Sotli, letos prvič, prej smo bili na blokah. Tam imamo, prepeljamo enega tujega mentorja, nekaj evropskega, 3-4 smo te naši. Iz slučajno iz kake mreže. Iz ene teke mreže, ja. Ohana, ponovatja iz tam. In nekako skos vsak dan delamo impro, od jutra do večera je program, zvečer tudi party so organizirani, tematski, včasih malo larp, ne, nek roleplaying, včasih imamo jam, pač da delamo prizore, skratka, od jutra do večera je vse organizirano, no. Traja pa 4 noči, 5 dni to. Imamo pa še enega takratkega, ker je bil tako razprodan, od 9. do 11. septembra, kjer je pa še plac. Tisti pa vikend varianta, kratka, od petka do nedelje, za folk, ki si ne more dopustov vzeti. Top, top. Bova dala to povezavo nekam. Z veseljem. Del, di so itak na telefonih, ko morajo googlati. Pač najlažji je Glue Theater, ali pa nas na Facebooku najdati kaj event. Tuf, septembra. Ja, in prošlo. Evo, pete, število mest je omejeno. Ja, vedno tako. Kao, čist malo še mest, to sam lažemo. Če nekdo napiše pohitve, ki je ful sam še malo placov, to pomeni, da so 3 prijavljeni v 20-ih, ker če je v resnici razprodan, tako kaj pri nas tata prvo piše, res v 2 urah in si tako, oh fuck, kva pa zdaj, ne, pač se je dober, ampak tudi skrb, kva pa zdaj s temi, ki so v vrsti. Ja, lej, pač narediš čekalnico, ne, narediš čekalnico, če kdo odpove, da lahko na to razkočijo. No, seveda, za drug let pa več mentorji iz tujina, pa kapacitet, ne, in rasti. A bi lahko postal to center
To sva se že z Jušem, mislim, da pogovarjala, ali pa s Korenčičem, nisem zdaj zihar, ali pa z Uršo, ali pa z Bahnom, ali pa s Pižamom. Balkanci, da nimajo tukaj dobro razvitega improvizacije. Ja. Jaz sem večkrat razmišljal, zakaj. Prva teorija je bila zato, ker so itak, ker jim to sploh ni smešen, ker so itak smešni, ne, pač tako, ja. Veš, eni, meni tako, ker imam stika z, recimo, Bosanci, je to, to je res folk, ki mu ta nek humor, nek cinizem tako dan, da jim je mogoče ni toliko impresiv sploh to, ampak to je kar nekaj, to je nek stereotip, ne vem, če je to res. Drugač pa, ne vem, zakaj se še ni razvil. Sej, pač impro se je res razvil v državah z dobrim standardom, a ne? In tudi zdaj, ko gledam, kje je impro, je, če ni nekaj socialni projekt, je ponovat v državah, kjer pač ljudje, ki so preskrbljeni, se grejo malo impro. Tudi, ko sem bil pač recimo v Kolumbiji, ki načeloma Bogota je zelo revna loh, ne, ljudje, ki se tam z improm ukvarjajo, so ljudje, ki imajo bogate starše. Ne. Recimo v Dubaju, ker imam ves, no, tako pa je tudi, to so pač, ali so večinoma sam ekspeti, ne, ali pa so ljudje zelo, a ne, sedaj na Dubajče ni tako malo visok stan. Tam je zanimivo, ker je impro prepovedano, ne. Improvizacija, ne, ker lahko karkoli. Mislim, da neke fake scenarije pol pošiljajo, da prijavijo, da bo. Mislim, da mora biti itak podpisati, da je zaprta vrata, da so, da noben ne sme not. Pa, če sem prav razumel celo, da mora včas nek fake scenarij poslati, kaj se bo zgodil, ker je pač impro, ne, in ne vejo, kaj bo, in pač morajo nekaj reči, kaj bo. Dobro, fake scenarij, slabo so se naučili igralci. Ja, ja. Ok, ampak tukaj se rekel, bogati starši oziroma skupnost, ne, doma. Ampak to velja samo za izvajalce, rabiš pa publiko. Ne? Publika ja. Pa ni nujno, da je njih najbolj premožna pri improvizaciji. Ne? Tle smo, mi smo res tako drgačni. Mislim, stopnina se... prva si za ceno enega pjera, ne? Ali ja, ja mal dva, no. Dva mogoče. Pjera, ja. No. Ampak mogoče šlo na 3 leta. Če boš v štrom to gor. Ne, ne vem. Upam, da ne. Ne, v glavnem, sem šel pir gor, pa bo za 2 pira še kaj. Ja, mogoče, ja, tudi to, ja. To je tudi res. Dej, ok, gremo optimistični. V glavnem, mi smo itak čist specifično, tle ta bivša Jugoslavija, to je, ne vem, socialno se mi zdi, da smo kar varni, no, kljub temu, da je, so problemi pa vse, ampak tako, pa imaš to po teh državah, no, publika, si, publika. Ja, vse to, govorim, pač ta, ravno ta razslojenost, ki je, ne, pač, pri nas je vse ni tok, kot je v nekaj afriških državah, a pa v Južni Ameriki, a pa v Aziji, a ne, pač tam je res res, in tam to je za višji sloj, no, pač ni nižjega sloja, ni publike. Ne hodijo na impro, ne vejo sploh, da obstaja, po mojem, večinoma. Kar imam jaz stika, lahko da je, pa bi ful rad slišal, da je, ampak tudi Indija, recimo, a ne. Vse indijske improvizatorje, ki sem jih spoznal, so z upper middle class, a ne. In tudi publika je upper middle class, ki si lahko to prvoš, a pa celo še višji, no. Ja, ja, ja. No, super, zdaj sva tukaj podelala že kar mnogo stvari, a sva še kaj pozabila? Se pravi, rekla sva vse, septembra. Vse, ful še. Septembra, nujno prijeti na vikend, ne, tečaj, ja. Pa 24. v Menzo, ja. Sobota. Sva še kaj pozabila? Ej, ful si dober in mislim, pozabil sem, da se snemal, no, tako da to pomeni, da si dobro, ful dobro pravil svoje delo. Hvala. Res, ja, upam, da nisem kaj neumenga rekel. Ne? Nisi, mah kaki stari. Ne vem, ne, po mojem, če so o tem govorila, so zdaj o tem govorila. To je to, če ne, pa še to kaj to. Drugič, ja. Ok, bova še kdaj drugič, če boš ja. Kaj tazga? Zaseljamo. Prepravljaš kako knjigo slučajno, tako Bohen? Ja, v glavi, rad bi jo, že 100 let, rad bi napisal tekst za te moje, ti pišeš, a ne? A škar rabam, okay. Tekst za 10 vlog, a pa 11 za srednješolce, ni. Res, bohno težim, da je tega smrdljivca dramatizira že najdal. Ja. Ni ful je težko najdati nek tekst, ki je zanimiv za srednje šolce. Neka taka tematika. Zakaj pa bi delal tekst, če si improvizacije jih učiš? Ne, jaz njih učim, mi delamo klasične predstave s temi v Avstriji, ki sem rekel, s Slovenci. Ja, in ful sem iskal tekste, zelo težko. Preklical sem ful enih ljudi. No, te se bova zmela v ofu. Ja, dejte to pisati, če kdo piše, no. To bi rad napisal. Ja, iglu, isto, mail, afna, info, neki. Ja. Najlepša hvala. Hvala tebi, zavljubilo. Danes si bil z nami Vid Sodnik, se vidimo naslednjič, like, share, subscribe, to zmer pozabim reči, zdaj sem si pa rekel, da nam pozabil. Tako da, jaz sem se danes subscribal, tako da. Jej, unsubscribal, to. Vid Sodnik, se vidimo, hvala, čau. Ciao.